Povej mi, kako si zadovoljen, pa kako se počutiš zdaj, ko si končno dobil eno pridobitev, da ti bo lažje? Ja, zadovoljen sem, zelo. In ta zgaj, ko sem pričakoval. Pomagali so ti veliko ljudi, ne? Zdaj na ta račun, prav zate posebej smo šli septembra na Trško goro na pohod, ogromno ljudi je bilo, vsak je nekaj prispeval in smo rekli, da zdaj gremo mi peš na Trško goro, da boš upol ti lahko z avtom. Boš šel ali si že šel? Nisem še šel, bom pa šel sigurno. Boš pa šel, ne? Na Trško goro se moraš zapeljati. Ok, še to mi povej, kaj ti bo zdaj lažje, ker imaš to pridobitev, kako? Kako ti bo življenje lažje? Kaj boš zdaj lahko počel, kar si prej težko? Ja, avto je, to so v bistvu moje noge, ne. Da se to bo lažje, ne, samostojen sem. Sam boš šel lahko k zdravniku, sam boš šel lahko... Ja, če samostojen sem nekom, ki je avto. Povsod. Povsod, tako. Kam boš pelil, starše pa kam boš pelil, punco, ko pride? Joj, to še ne vem. To je še, mogoče, pride hmaljno na vrsto. Na kakšen izlet se boste odpravili zdaj? Sigurno. Imaš že kaj v načrtu? Ne vem, mogoče na morje. Ja, najbolj sem vesel avtomobila, sem moje noge. Boljš bom samostojen. Zahvalujem se pač tem klubu, ki se je ta denar zbral. Vsem, no. Vsem hvala. Ko bo Gregor končno še uradno dubil v roke, kako si mi rekel prej, tvoje druge noge. Tako. Mogoče bi najprej ob tem dogodku podpredsednik Društva invalidov dva stavka rekel, potem predsednik Lions kluba Gorazd Metle, Gregor, na koncu boš pa še ti povedal, kako si zadovoljen. Izvolite, mi predsednik. Ja, tako je, lep pozdrav vsem skupaj še enkrat, ne. Naše poslanstvo je nekje, da pomagamo invalidom, paraplegikom, tetraplegikom in tako je tudi danes prvi tisti dan, ko smo nekje pri Gregorju zaključili eno zadevo. Kaj čem reči, jaz mu želim srečno vožnjo, vsem ostalim pa to malo kasneje. S kolesom, ki ima koliko deputirov, da smeš, ki ima koliko deputirov.